Prva liga je veriga prodajaln z največjo ponudbo blagovne znamke Adidas v Sloveniji. Vrhunski športniki in rekreativci, ki prisegajo na kakovost izdelkov, bodo v trgovini našli primerno opremo za trening in tekmovanje. V ponudbi najdete Adidas obutev, oblačila za otroke ter modne dodatke. Naši modni trendi so predvsem živahne barve, kot vidite tudi po nas. Predstavljamo predvsem Adidas, pa tudi Reebok. Adidas zajema dve veje, močni veji Adidas Performance, ki predstavlja športno, v bistvu artikle za športne aktivnosti, Adidas Originals pa bolj za mlade, za trend, za vsak dan. Tako da v bistvu za vsak okus nekaj. Vsi, ki prisegate na atraktivna oblačila, obutev in modne dodatke Adidas Originals, boste zagotovo navdušeni nad živalskimi vzorci, črtami in velikimi logotipi. Športom se dan danes ukvarjamo ljudje vseh starosti. Pri Adidasu so še posebej ponosni na športne copate Adidas Boost. To je v bistvu najnovejša tehnologija, ki jo uporabljajo tudi tekači začetniki, ampak predvsem profesionalni tekači. Najboljši copat na tržišču, največje blaženje. Novost v njihovih prodajalnah je blagovna znamka Reebok, ki z novimi revolucionarnimi športnimi copati po svetu dosega velik uspeh. Reebok je tudi ena čudovita znamka, ki prav tako kot Adidas poosebja mladost in v bistvu imajo razno razne artikle, od ne vem, artiklo za šport, za prosti čas, tudi za ples. Tako da Reebok je tudi zelo primerljiva Adidasu in je tudi čedalje močnejša. Ne glede na to, ali ste torej profesionalni ali rekreativni športnik ali športnica, boste našli neke zase. So prepričani v prvi ligi, odlikujejo pa jih. Predvsem lahkotni materiali, ki dihajo, ljudje se bojo recimo kakšnih polijestrov, ampak moram povedati, da se predvsem zelo močen pri tem, da tudi polijester je naredil tako močen, da tudi diha in odvaja pot in vse, kar pač je potrebno za artikle za športne aktivnosti. Največja izbira Adidasovih športnih oblačil in obutve vas torej čaka v prvi ligi.